A veš, un feeling, ki se zjutri od muskel fibra ne moreš niti na školko vsest? No, danes bomo to rešili. Čau sem skupi, Nik Žuja tukaj iz Pitch Booty Plan in danes bomo govorili malo več o regeneraciji in valčkanju. Zadnje čase fulkrat videvam, da v trening svetu in v svetu rekreativcev velja tist hitrej, močnej, več, še, demo, a veš, uno, nikoli se ne konča. Ampak včasih je tega več, lahko ful hiter, preveč. Sploh, ko upoštevamo zraven še ta naša crazy življenja, ki skozi nekam hitimo, zjutraj je treba v službo, popoldne je treba tja, pelati otroke na une interesne dejavnosti in tako naprej. Pač treba se je zavedati, da trening je stres za telo. Ja, sej v zmernih količinah je to pozitiven stres, to se pravi, da dobro vpliva na telo. Ampak, ko smo že tako pod stresom, se to hiter lahko prenese v težave oziroma poškodbe. In tega nočemo. V realnosti je ta koncept več, več, več super do enih zgodnih 20-ih. Naprimer, jaz sem že mogoče že malo prestar za to, me že vse boli. Ampak potem je pa regeneracija, pa to bi si skoraj upotrdil, mogoče še bolj pomembna od samega treninga. Zakaj? Treba se je zavedati, da ključ do uspeha pri treningih je konsistentnost. Kaj to pomeni? To pomeni, da redno treniramo, da nimamo pauzo mes, ker le tako lahko dosežemo res tiste super rezultate. In če greš en mesec all out, to se pravi na hard, 150% od sebe, vsak trening, zato ker, ne vem, je čez en mesec poletja ali pa čez en mesec poroka, ker je treba dobro zgledati, pol na dolgi rok to žal ne prinaša dobrih uspehov, sploh, če nimamo regeneracije. Če se treninga lotaš na tak način, je zelo velika vrednost, da po enem, mogoče dveh ali pa treh mesecih, telo ne more več. Lahko se poškoduješ, lahko si pač sam tok zmatran ali pa zmatrana, da ne gre več, da nimaš več folje in nehaš trenirati. To se pravi, treniraš en mesec na polno in potem gre ves trud v nič. Bog ne daj, da se poškoduješ, ker med treniranjem poškodbe ne moreš trenirati, to pomeni, da takrat zgubiš vso trdo delo, ki si ga vložil med samim treningom, in zato je veliko bolj pomembno, da pazimo, kako treniramo, treniramo pametno in poskrbimo za dovolj regeneracije. Na dolgi rok je to ful pomembno, da najdeš tisto idealno intenzivnost, ki ti odgovarja, ki lahko ustrajaš res dolg časa. Zato, ker če mene vprašaš, jaz bi to rad delal, to se pravi, treniral na dolgi rok, res do, makar do konca življenja. Moj cilj je biti naprimer tist fit dedek, ki bo z vnuki igral basket pa fuzbal, ne pa, da bom nepokreten in imel zamenjene že vse sklepe. To ni zame. Jaz rad treniram skozi. No in zato bom danes govoril o regeneraciji in pripravi na trening in o mojem najljubšem načinu, kako to dosežeti. Ok, eno vprašanje. A ti je všeč masaža? Če ja, daj like tale video, da vidim, koliko vas je. Jaz, naprimer, jo obožujem. Ampak se veš, ne moreš skozi prositi ljudi, punce, kolege, starše, kogarkoli, da te masirajo. Ok, sej prvič, drugič bi mogoče še šlo, sam, če bi to bilo vsak dan, verjem, da bi jim šel že orenk na živce. In glih zato mi še kako prav pride foam rolling oziroma samo masaža. A kdo pozna tole? Tole je valčak, super zadeva. Če zadeve še ne poznaš, foam rolling je v bistvu oblika samo masaže, kjer uporabljamo valčke, masažne palce ali pa žogice in se z njihovo pomočjo lahko čist enostavno sami masiramo. Dejansko uporabljaš silo gravitacije in lastne teže, da se zmasiraš. Valček recimo sam položiš na tla in se samo valjaš po njem. Bom na koncu videa predstavil malo več vaj, pa kako vse skupaj izgleda, ampak še prej se pa pogledamo, kako vse skupaj deluje in zakaj je foam rolling res tok super zadeva. Ok, najprej moraš vedeti, da valčkanje lahko uporabljaš tako pred kot po treningu. In tako pred kot po treningu ima valčkanje res ene super pozitivne učinke. Naprimer, a veš un feeling, ko hočeš po celem dnevu narediti en trening, ampak že ko vstaneš iz stola, imaš feeling, da si cel zategnen. Vse poka, počep niti ne moreš iti, ker imaš občutek, da boš padel narit. To se zgodi, ko preveč sedimo in tukaj valček res prav pride. Glede na meta-analizo 21 študij, če te ne zanima, kaj več, bom dal link v opis tega videa, ko so bile upravljene na temo foam rollinga, so raziskovalci ugotovili, da valčkanje in samo masaža pred samim treningom, oziroma kot del ogrevanja, prispevata kar 4% boljšo gibljivost med samim treningom. Poleg tega so pa tisti, ki so se valčkali, dosegli večjo hitrost, večjo moč
in na splošno boljši performance. Ok, vem, 4% ni neka ful velika številka, ampak to je dejansko lahko razlika med lepim in varnim treningom in treningom, kjer gibljivost in izvedba vaj ni najboljša, kar na dolgi rok lahko res povzroči težave. Z drugimi besedami to pomeni, da z foam rollingom, to se pravi valčkom, masažno palco in žogco, lahko dobesedno odvaljaš stran tisto svojo zategnjenost. In najboljši del je to, da se že med samim valčkanjem fino ogreješ. Jaz sicer ne bi ogrevanje omejil sam izključno na valčkanje, ampak je pa sigurno lahko tist začetni del, ki ti bo pomagal pri pripravi na sam trening. Pa ne rabiš niti dolg časa za to, 5 do 10 minut je čez glavo dost. Jaz iz mojih izkušenj se ponavadi najrajš fokusiram na tiste dele telesa, ki vem, da jih bom med treningom obremenil. To se pravi, če treniram noge, se bolj fokusiram na noge, če treniram zgornji del, se bolj fokusiram na zgornji del. Ampak vsen pa vedno probam pred vsakim treningom, ne glede na to, a so noge ali zgornji del, zvačkat kar celo telo. Sam podarke malo bolj na tistem delu, ki ga bom uporabljal. Ponavadi grem jaz kar po feelingu, to se pravi tistih 30 sekund do 1 minute na posameznem delu telesa. Iskreno, ko končam zvačkanjem in tem masažiranjem, sem dobesedno že toliko ogret, da je tisto dejansko ogrevanje pred treningom sam še dodatna pika na i, ki res povzroči, da dobro zašvicam in sem pol ready za trening. In ja, valčkanje pred treningom je top, ampak valčkanje po treningu ima pa res ful hude učinke. In ponovat jih opaziš šele naslednji dan. A poznaš muskel fiber? Predvidevam, da ja, sploh če si kdaj že naredila naredil kakšen trening. In če si tako kaj jaz, ti je malo všeč, ampak tako res malo, ne pa tok, da se zjutraj ne moremo sedeti na školko, ko hočem iti na WC ali pa karkoli podobnega. Sploh, ko hočeš iti trenirati, res ni fajn, da te vse zateguje. Zato, ker muskel fiber dejansko tudi zmanjša gibljivost in s tem povečaš možnost za nepravilno izvedbo vaje in posledično tudi večja možnost poškodbe. Če hočeš, da se v kakšnem od naslednjih videov malo bolj poglobim v sam muskel fiber, daj bliz komentarji spodi, pa da vidim, kaj vas zanima, tudi če imate kakšno drugo idejo, komod. Comment spot, pa probamo realizirati. Kratka, valčkanje in samo masaža dokazano pospešujeta regeneracijo in zmanjšata muskel fiber. To pa pomeni boljše rezultate, manj poškodb oziroma skor nič poškodb, če se zadeva lotaš pravilno, več energije in kar je najboljš, zaston masaža, kadarkol, kjerkol. Ok, kako se sploh lotaš valčkanja? Najprej moraš imeti pri sebi dober valček, masažno palco in pa žogico. Jaz imam seveda naše od Peach Booty Plan in moram reči, da so res kvalitetni. Ravno prava trdota pene, špice so tako oblikovane, da še dodatno stimulirajo pretok krvi, kar pa pomeni še hitrejšo regeneracijo. Palca ima top ležaje, kar pomeni, da res lepo teče, ko se masiraš. Žogca je pa top za tiste točkovne probleme, kot je recimo gluteus, to se pravi rit, ledven del, ali pa včasih, kad med lopatcami kaj zateguje. Jaz ponovat začnem kar z valčkom in se lotam tistih večjih mišičnih skupin, za katere je valček res vrhunski. Ponovat začnem kar na zadnici, grem naprej na zadnjo ložo in potem še na meča. Na vsaki mišični skupini ostanem nekje 30 do 40 sekund, oziroma mogoče tudi do minutke kdaj, oziroma glih tok, da čutim, da se tista zategnjenost sprošča. Če je kakšna res boleča točka, probam ostati na mestu, to se pravi valček pustim tam, kjer me boli, in počakam, dokler se mišica dejansko ne sprosti. Če ti je recimo premalo pritiska, lahko vedno valčkaš sam eno nogo naenkrat in tako s celo težo pritisneš na del telesa, ki ga maseraš. Potem grem ponovat na hrbet. Tukaj je res nujno treba paziti na to, da se ne valčkaš po ledvenem delu, ker lahko hitro pride do prevelikih pritiskov, kar pa za ledven del ni najboljši. Torej, pri hrbtu pazi, da masiraš sam zgornji del, to se pravi prsni del hrbta, in za boljši dostop do mišice lahko daš roke za glavo, s tem pa istočasno podpreš še glavo, da ne trpi vrat. Ko končam zadnjo verigo, se ponovat s palco lotem še sprednjega dela, ker je za moje pojme veliko bolj učinkovita za predele, ki jih lahko dosežeš. Palco veliko lažje apliciraš pritisk in s tem boljš kontroliraš samo masažo. Na konc pa za tiste ključne točke uporabim še žogco, da sprostim kakšne zategnjene točke, ki hitro ratajo, sploh če cel dan sediš v službi. Evo, lih včeraj sem bil ful velik na poti, bil sem v avtu ene
4-5 ur in danes že čutim, kako me nekaj hoče zategovati tle v ledvenem delu. In predna žogca je tudi to, da za razliko od valčka jo res lahko daš na ledven del, ker ni toliko velika in se ti hrbet ne bo toliko ločil. To se pravi, da ni nevarno in ledven del je res en tak predel, ker doskrat čutimo zategnjenost. Tako da žogco si nastavim na bolečo točko in pustim, da mišica popusti. V bistvu probam kar malo zavestno sprostiti mišico, zadihati in če mi paše, naredim še par ponovitev kolen do prsi, da žogca pride še malo globi, pa res naredi tisto svoje sproščanje. To je nekak splošna rutina za celo telo in kakor sem že prej rekel, pred treningom ponovat naredim kar vse, po treningu se pa fokusiram na tiste dele, ki sem jih treniral, da res dosežem tisto dobro regeneracijo, pa zmanjšam muskel fiber, ki bi ga drugače čutil naslednji dan. A ja, pa še en bonus. Vem, da je čas včasih malo problem in ko imamo omejen čas za trening, ponovat najrajš spustimo ugrevanje oziroma začetni del, pripravo in pa potem ohlajanje, valčkanje, raztezanje in podobno. Ok, razumem, tle nimam ok, ampak imam pa en trik. Jaz včasih ful rad si prižgem zvečer kakšen film, YouTube, karkoli, zvečer, ko se sproščam pred spanjem in takrat se dejansko namesto sedim na kavču, se valčkam, masiram, žogcam in tako naprej. Čist tako, da imamo malo prijetnega s koristnim. In sploh zato, ker vem, da se hiter pozab na regeneracijo. In kot sem že rekel na začetku, je to res en izmed najpomembnejših elementov dobrega treninga, zato ker sam tako lahko dosežemo trening na dolgi rok in s tem najboljše rezultate. Poleg tega je pa valčkanje super tudi zato, ker ni dolgočasno, vsaj meni je to en najboljših načinov za pripravo pred treningom in za ohlajanje in regeneracijo, zato ker navaden stretching mi je malenkost dolgočasen, če sem čisto iskren. In ja, to je to. Drugač pa ta teden imamo pri Peach Booty Planu Mobility Week, kar pomeni, da smo vse naše masažne pripomočke, valček, žogico in masažno palco, združili v en super ugoden paket. Tako da preveri ponudbo na peachbootyplan.com ali pa bom dal link v opis tega videa. In če so ti taki videi všeč, bom ful vesel in hvaležen, če video lajkaš, komentiraš in pa se seveda naročiš na kanal, ker nam s tem pomagaš, da kanal raste, dosežemo večje število gledalcev in seveda snemamo več videov. Tako da hvala, ker ste bili z mano, upam, da ste kaj novega zvedeli, da ste se zabavali in če ne, me vprašajte v komentarjih, z veseljem odgovorim. In to je to. Se vidimo naslednjič. Čau! A ja, pa še to. Če hočeš trenirati, imaš tukaj naš najbolj gledan video, ki ima ta trenutek že več kot 55 tisoč ogledov. Če hočeš povedati, kako izgleda naš program I Lift You Up, pa klikaj na tale video in potreniri. Pa ne se pozabiti valčkati. Se vidimo naslednjič. Čau!